Zdaj se bomo pa začeli ukvarjati s poenostavljanjem izrazov, kjer nastopajo potence. Tako da oglejmo si naš prvi primer. In vedno moramo opozoriti na začetku, kadar zagledate v izrazih plus, a ne, bodite še posebej pozorni, ker veliko napak prihaja do tega, ko ljudje zamenjajo krat in plus, a ne, in ker mislijo, da lahko kar vse povprek upoštevajo. No, dajmo si pogledati, kako se tole rešuje. Najprej tale prvi člen. A krat a na 4. In povedal sem, a ne, da kadarkoli zagledamo neko osnovo, kjer ni zapisan eksponent, dajmo si predstavljati, da tam nastopa 1. To pomeni, da imamo zdaj tukaj množenje potenc z enakimi osnovami, kar pomeni, da moramo eksponente sešteti, a ne, in dobimo 5. Potem drugi člen bomo zaenkrat prepisali 2a na 3, pa potem prišteli a na 3. A ne, tukaj jaz nič zdaj ne množim, a ne, se pravi, nič ne upoštevam tistih pravil, ki smo jih imeli prej, ker veljajo za množenje, a ne, zelo pomembno. Potem plus, tale četrti člen, a na 3 krat a na kvadrat. Spet množenje potenc z enakimi osnovami, a ne. Osnovo prepišemo, eksponenti se štejemo. 3 plus 2 je 5. In na koncu še a na kvadrat. In kaj moramo pa narediti zdaj? Ja, zdaj pa pogledamo, kateri členi so enaki, a ne, in vidimo, da a na 5 je enak temu členu. Potem imamo pa še 2-krat a na 3, pa a na 3, a ne, recimo enkrat. Na koncu je še a na kvadrat. Tako da zapišemo rezultat a na kvadrat, a ne, prav tole. Potem plus, seštejemo te dva, 3-krat imamo a na 3 in 2-krat, a ne, imamo a na 5. No, in to je zdaj poenostavljen tale izraz.